Čebele so zelo marljive in mirne živali. Sigurno ste že slišali za kranjsko sivko. To je prava slovenska čebela. In tudi naša Marila je prava sivka. Vse svoje naloge opravlja z zavzetostjo in zanesljivostjo. Na travnik. Danes me čaka toliko dela. Veste, veliko nektarja moram nabrati. Ja, prav zares. Živoham moje prelepe pisane rože. Najbolje, da kar grem. Živali. Ste vedeli, da skrivci zamahnemo kar 11.400krat na minuto? Prav, zares. Zato pa slišite naše brenčanje in veste, da smo nekje blizu. Pa ne samo to. Tudi hitre smo zelo. Če želimo, gremo. 20 km na uro. Če pa želimo še hitreje. Gremo pa tudi 40 km na uro. Ampak jaz še vedno nisem doma na svojem travniku, kaj ne naredim. Še vem. Na travniku živi polno mojih prijateljev. Do koga bi stopila najprej? Pajek Peter. On bo sigurno vedel, katera pot je prava. Do mojega travnika in do mojega čebelnjaka. Pajek Peter. Pajek Peter!
Imam 6 kosmatih oči in 4 pare dolgih nog. Mogoče izgledam malo grozen, ampak sem po duši prav prijazen. Najraje se takole popoldan zleknem v svojo mrežo. Jem žuželčje piškote in srkam čaj. Zelo rad pa tudi telovadim in pletem mreže. A bi malo zapotelovadili z mano? Ja. Pa dajmo takole roke. Pa naprej. Pa v stran. Pa malo še z glavo, pogledamo levo. Pa levo. Dobro, da sem te našla. Veš, izgubila sem se in ne najdem prave poti do svojega doma. Veš, kaj se mi je zgodilo? Ko sem bila na svojem travniku in srkala nektar iz svetlic, se je mimo pripeljal traktor. In kar naenkrat sem pristala na klobuku kmeta Stanka in se odpeljala daleč proč in zdaj sem tukaj in ne vem, kako domov. A mi lahko pomagaš? Mislim, da imam nekaj zate. Zemljevid mi bo dal. To mi bo pa pomagalo, kaj ne? Jaz sam sem ga naredil, viš? Ja, da vidim. Dolgo časa nazaj. Kakšen velik zemljevid. Ja. Ta mi bo res pomagal. Krasno pa je, hvala. Pa še nekaj. Ja, kaj še? Pomagalo. Takole. Veš, če bela Marila, na svoji poti domov boš sigurno srečala še kakšnega drugega prijatelja. Ja, bom. Ja, Metulja Otena. Ja, pa Mraga Marto. Mraga Marto bom tudi srečala, ja. No, Pajek, to sem jaz, ne? To si ti, a kako si lep. Ja. Pa ptiček Filip. Pa polž. Vsi moji prijatelji. Srečko. In tale kobilica Katra. Če pa kaj ne boš vedela, jih pa kar vprašaj na svoji poti. Bom. Srečno. Srečno, Pajek. Kako je prijazen. Povedal mi je, koga moram vprašati za pot. Čakajte, da pogledam na zemljevid. Sigurno mi vi lahko pomagate. Pajka sem že srečala, kaj ne? Sem? A ne, kako mu je bilo že ime? Peter. Ja, sem pa drugače, če bila Marila, sem prej pozabila povedati. Pajek, Peter, zdaj le moram pa naprej, do nekoga, ki živi v hišici. Polž. Ja, se to mi je Pajek povedal. Polž, evo ga, polža. Sedaj grem naprej, rekel je. Polžice. Čakaj, polž živi pri potoku. Ja, hitro pod noge in kojega. Potok. Peter.
sem polž Srečko. Počasen in fin gospod. Najraje urejam okolico svojega domovanja. Veste, letos sem si zadal čisto nov projekt. Izdelal si bom vodni mlinček, ki mi bo služil kot tuš. Malo sem že začel, pa bo mogoče nadaljeval. Pavš Srečko, dobro, da sem te našla. Veš kaj, izgubila sem se in ne najdem prave poti do doma, a bi mi ti lahko pomagal? Ja, seveda. Ampak, a lahko najprej ti pomagaš meni? Ja, pomagam pa vedno rada, kaj pa rabiš? Veš, tale mlinček sem začel, pa ga moram še dokončati. Za tuš. Za tuš, ja, rada ti pomagam, kje pa imaš orodje? Zadaj prosim, če ga greš iskati, ja, jaz se rabim se stole. Vida. Dajva. En, dva, tri bova to naredila. Kaj še rabiš? Tole? Kako? Potovčeva, vidiš pa? Na, pa sva. Kako si ti? Dela, Pavš. Ja, kako si ti hitra, če... A ne? No, in kaj se daj, Pavš? Ja, izgubila si se. Ja, Brisa, izgubila sem se. Pomagaj mi zdaj, kaj naj naredim? Kaj? Naprej moraš iti. Naprej do kobilice Katre. Ja. V redu. Hvala, Pavš. Pa srečno. Srečno, Pavš, Srečko. Do kobilice Katre. Čakajte, da pogledam. Ja, to je kobilica. Da vidim, če se je Pavš kaj zmotil. Kje že živi kobilica? Na travniku, potem sem na pravi poti. Evo, kobilica je doma, jaz jo moram pa še poiskati. Ampak joj, že toliko dela imam, čeprav sem se izgubila. Veste, v panju imajo čebele zelo veliko dela. Čistijo panj, ga pometajo, gradijo satje, v panj nosijo vodo. In ne samo to, panj branijo pred vsiljivci. Ja, prav zares. Ja, ti prav moram na pot. Kobilica Katre, a ne ste rekli? Ja. Veste,
Zgodilo pa se mi je nekaj groznega. Moj spomin mi že malo šipa in ne poznam več imen rastlin na mojem travniku. A bi mi vi malo pomagali? Ja. Takole, tukaj jih imamo poče, veste? Katera je ta? Roza. O, ja, mogoče pa res. Mogoče, veste? Katera je ta? Še ena roža, ja, meni se tudi zdi, da je to še ena roža. Kaj pa ta? Zena! Joj, ampak jaz rabim ta prava imena, veste, ker ena so strupena, druga pa ne. In jaz moram vedeti, kaj jem, pa kaj ne. Vijolica. Vijolica, ja, mogoče pa je res, ker je vijolična, ne? Kobilica, katra, kjer si? Ja, kobilica. Kobilica, katra. Dobro, da sem te našla. Viš, izgubila sem se in ne najdem prave poti do doma. A bi mi ti lahko pomagala? Jaz se vidim. Ampak, viš, otroci so mi že pomagali, ampak nismo vedeli ta pravih imen. Mogoče ti veš imena teh rastlin. Seveda, jaz pa poznam čisto vse rože na travniku. No, vam bom zdaj lepo videla. Tale je... Vijolica. Ni vijolica, ni. Ne veste? Sivka. Kaj? Sivka. Lahko bi bila tudi sivka, ampak ni travniška kadulja. Tale je pa... Jejo, zajec, sigurno viste. Črna detelja, ja, no. Tole z lahkoto daš v svojo solato. Tole je navadni glavinec in tole je... O, še tiže ime. Vrbovolistni primožek. Ha, no, sedaj viš. To je vse tako zakomplicirano. Ja. Ja, Mi boš zdaj pomagala, kobilica. Prosim, ranim napotek za naprej. Ja, to pa vem. To pa veš. Veš, moraš iti samo naravnost in potem desno. Mimo do mravlišča moraš iti, ker boš srečala mravljo Marto. Okej. Okay. Hvala, da si mi pomagala. Na svidenje. Kaj je rekla? Naprej in... Oh, ne. Levo. Levo, a levo? Desno. Desno? Ja. Ja, kaj zdaj, a levo, a desno? Levo. Naprej. Levo. Naprej. Naprej, desno, do mravlje. Do mravlje, naprej, pa desno, pa mravljo. Srečam, v redu. Ja, v redu, bom zdaj lekar zaštartala. Pa že sem stara, sem 14 let. Ja, pa poklical sem arhitektka. Rešem
načrte. Ravno kar rišem načrt za naše novo domovanje, narisala bom 300 kopalnic, pa 300 spalnic, pa dolge, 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 dolge hodnike, ki vodijo do sredine, do prestola, kjer živi. Kdo živi na sredini mravljišča? Ja, matica. Matica, ne? Ja, tako bom narisala. Ti si mravlja, mravlja, mravlja. Jo, čebela Marila, kaj pa ti? Izgubila sem se, veš, in ne najdem prave poti do mojega doma. Do mojega travnika in čebelnjaka. Bi mi ti lahko pomagala? Ja, seveda. Ampak prej moraš ti pomagati meni. Pravim, da nekaj izračunaš. Ne znam računati, vi znate. Ja. Ja, lahko pomagam. No, a si? Ja. Seštevanje. 5+3. 5+1. No, a si? 8. 8. Super. Sedaj pa še odštevanje. Ja, tako. 10-4. 10-4. 4. 6. Ja, bravo, čebela Marila. Ja, hvala. Ja. No, sedaj pa lepo idi naprej. Ja, grem naprej, iščem pot do doma. Kam? Šla boš do ptička Filipa. Ptiček Filip. Ja, on ima sigurno boljši razgled kot jaz. Ja, sigurno ga boš našla na kakšnem drevesu. Na drevesu, ja. Pa nasvidenje. Hvala, mravlja Marta. Prej sem pozabila označiti na zemljevid, da sem poiskala mravljo Marto, ja? Zdaj lepa je rekla, da koga mora... Ptička. In on živi visoko, visoko na drevesu. Jaz sem pa ravno hotela nabrati malo cvetnega prahu, malo nektarja, ker ne bi prišla rada praznih kril domov. Morala bom gledati gor. Gor, veste, ker drugače jaz znam mrsikaj. Na glavi imam poseben rilček, a ne? In z njim srkam nektar, srkam drevesno smolo ali propolis, potem tudi vodo. Ja, jaz to vse znam, ampak zdajle bom morala gledati gor. V redu, ptiček Filip. Ptiček Filip. Sposobnost opa.
ponašati ptitje, petje drugih ptic in vseh zvokov. Ja, hvala, hvala. In lahko hitro koga potegnem za nos. Ja, o, ravno kar sem si pripravil, super zajtrk. A kaj jim? Ja, žuželke, pa kosenice, pa druge take živalice mali. Ojoj, kdaj bom doma? Ojoj, tukaj. O, kako sem utrujena. Ne moram več. Ne moram več na pomoč. O, čebela Marila, vidim jo. Pomagati grem. Ptiček Filip. Čebela Marila, kaj pa je? Ja, čisto sem že utrujena in ne morem več naprej. Bi mi lahko pomagal? Malo sladko vode mogoče, če imaš zame. Ja, ravno imam tukaj. Izvolj. Ja, hvala, da vidim. Sladka voda mi vedno pomaga, viš, dobim moč in energijo. Hvala, da si mi pomagal. Zdaj povem, kaj se mi je zgodilo. Šla sem na travnik in vohala cvetje in nabirala nektar in potem je mimo pripeljal traktor, kmeta Stanka in z njim sem se odpeljala daleč, daleč stran in še vedno nisem doma in ne vem, kako naj pridem do doma. Pridi, pridi, ti bom pokazala. Poglej, najprej mi je pomagal tale gospod... Peter, ja. Pajek Peter, potem sem prišla do Polča, Srečkota, pa do Kobilice, Katre, ja. Pa do Mravlje Marte. Zdaj le sem pa pri tebi, o te kar označim. Ptiček Filip, moj prijatelj. Ampak zdaj le bi te pa jaz res prosila. Mrak se že spušča. Bi me ti odpeljal na svojem hrbtu do mojega najboljšega prijatelja Metulja Otona. Ja, si vede, čebela Marila. Hvala. Daš, zate vse. Ja. Dobro vem, kaj bi pomenilo, če ne bi bilo čebel. Ne bi bilo rastlin, ne bi bilo živali, ne bi bilo ljudi. Ko bo z obliča zemlje izginila še zadnja čebela, bo človek živel samo še 4 leta. Ptiček Filip, saj ni vse tako grozno. Glej, jaz sem tukaj, sem živa in zdrava, pa ti si mi pomagal, Ja. Vse je v redu, a greva? Pojdiva. Peli me. Opa, ne prehitro, veš, ne prehitro, ker mene je strah, hitro leti, čeprav je zrem 40, ima 80, Metulja Otona sem zgubila. Metul Oton. Ja, ampak nisem ga še našla. Metul Oton, kje pa si? Metul Oton. A ste ga kaj videli? Ne. Čisto malo. Imam še do doma. Ida. Čebele Marile. Ampak že od zjutra jo iščem in me kar malo skrbi. A ste jo kaj videli? Ja. A si jo izgubila? Ja. Ojoj, ko bi jo vsaj našel. Moram jo najti. Moram jo najti. Uton. Čebele Marile. Uton, Uton. Dobro, da sem te našla, moj najboljši prijatelj. Ja. Viš, kaj izgubila sem se in ne najdem prave poti do doma, veš? Prav zares.
Bi mi ti lahko kako pomagal? Ja, si videl, če bila Marila, se veš. Že zjutraj sem te iskal pri panju, pa sem slutil, da je nekaj narobe. Srečal sem vašo poglavarko, ja, pa ni nič vedela, nič ni vedela, kje si. Potem sem srečal čebile delavke, one so imele toliko dela, da niso imele časa govoriti z mano. In potem sem srečal še Trota. Trota? Ja. Hitro mudilo se mu je k matici, ampak na hitro mi je prišepnil, da si šla že zgodaj zjutraj iz spanja, ampak jaz vem, da si ti čebela vsako jutro ob 10 zjutraj paziš vhod spanja in te ni bilo in zato me je skrbelo. Jo, ti si res dober prijatelj, dobro, da si me poiskal, ampak veš kaj, zdaj le res ne vem, kaj naj storim, tebe sem našla, ampak joj, kaj bova sedaj? Imaš idejo? Ja, jaz te bom peljal domov, jaz vem, kje ti živiš. Metul mi bo pomagal, jo hvala. A veste kaj, spomnim se Metulja. Metulja, se spomniš? Našla sem ga, ko je na listu sedel kot malo jajčice in potem je iz gosenice postal buba. In iz bube ta krasen Metula je lepa, ne? No, Metul, zdaj lepa pojdiva, veš kaj, jaz imam zelo veliko dela, čeprav čebele delajo tudi po noči, sem že tako utrujena, da danes po noči ne bom mogla delati. Greva, Metul? Pojdiva, kar za mano pojdi. Domov grem, domov. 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 A domov greva? Ja. A domov, a sva doma? Ja, lej. O, poglej, na travniku sva. Kjer živiš ti, živim tudi jaz. O, Metulota, hvala, ker si mi pospremil do doma. Veš, zdaj lepa moram počivati. Ja, in jutri pazim, spet noro. Viš. Ne bom se več izgubila, ampak veste, kaj bom jutri zjutraj počela? Ne veste, zdaj le bom šla spat in sanjala o pustolovščinah jutrišnjega dne. Lahko noč! Lahko noč! Lahko noč! Res sem že utrujena. Sanjat grem. A prav? Petra, a prideš? A Metulja pokličemo, a Petra? Petro. Petra, pa se mora pa slečt. Evo, Metulček je prišel. To je Petra, jaz sem pa Meta, mene pa že malo poznate, a ne? Ja.
Hvala, ker ste prišli, otroci, vi ste danes čista prva publika in ker ste tako dobro ploskali, pomeni, da smo mi dve kar dobro odigrali tole predstavo. A vam je bilo všeč? Ja! No, da slišim, kdo, kateri travniški prijatelj vam je bil najbolj všeč? A metulj, zdaj, ki je bil to sad bolš. Kakšno veliko hišo je imel, ne? A metulj. Pa kobilica ti je bolš. Papaj. Evo, takole bom jaz ostala. Hvala, ker ste prišli. Jaz bi se zdaj le rade zahvala še Petri, ki je z mano tole... Ta predstava je pa v bistvu dramatizirana po travniški pustolovščini. Po enemu paketku, ki ga je tam od zadi, si ga lahko pogledate, greste na travnik pa malo raziskujete te travniške živali, ki ste jih tukaj videli. Tako da, to je to. Vi pa se na travniku dobro pogledajte čebelco, če je točno take barve kot jaz, da prav? Ja. Aha, pa še nekaj sem pozabila povedati, se ne vem, če je tukaj. Ta glasba za predstavo je avtorska, tako da se zahvaljujem tudi Nataši, ki je napisala glasbo za to predstavo. Še enkrat hvala. Čau, čau.